Moj studio, mojo pisarno ste zdaj že od blizu spoznali, ne poznate pa še vseh prebivalk, ki tukaj skrbijo za lepši izgled, pa tudi za boljši zrak. Ker nisem prepričan, kako mi gre vzdrževanje vseh rastlin, sem v studio poklical strokovnjaka. Z mano je Jan Robin. Jo, Jan. Zdravo, živjo, Nika. Hvala, da si prišel. Ni problema, kako si. Dobro, vesel, da se videl tudi v živo. A lahko Super. Ti pokažem rastlino, na katero sem najbolj ponosen in z njo začnejo? Izvolj. Le, tule je. Ja, zelo lepa, philodendron scandens, relativno nezahtevna oziroma nezahtevna, zelo hitro rastoča popenjava, vzpenjava rastlina. Torej, prvi pregled, ja, super dela, ogromno malih nastavkov, zalita ravno prav, bi rekel. Ampak to je ena izmed tistih rastlin, ki ne bo zamirila, če bo malo preveč zalita, niti pa ne bo zdaj hudo odreagirala, če jo boš kakšen dan prepozno zalil. Zdaj tu že postaja relativno redka, ker bi pač bilo fajn, če bi bilo več svetlobe. A ne? Tudi vidiš, da so nekatere veje, ki so mogoče tudi bolj stran od sonca oziroma od okna, so bistveno manjši listi, ne, če jih primerjaš, kot pa naprimer na ostali. Zdaj lahko jo zgostiš, a ne, tako da pač se odločiš in nekje tu porežeš in narediš nove potaknjence, ampak drugače, torej zelo dobro negovana. A te listi potem ne bodo postali večji, se pravi, to je znak, da je malo manjka svetlobe? Ja, torej načeloma monsterov vsi poznajo, ne, in pri monsteri torej vsak nov list mora biti večji, kot je tist poprej. Če torej listi grejo kontra, torej vsak naslednji manjši, pomeni, da je nimate na dovolj svetlem prostoru oziroma, da ni dovolj svetlobe. In tu zdaj, tu načeloma ne gre za to, da bojo vsak naslednji večji, a ne? Ampak vsej nekje bi pa mogli biti. A ne? Tu pred tep vidiš, da se kar hitro loči, da nekje do sem, a ne? Potem se pa hudo zmanjšajo. Zdaj bodo sicer se mal povečali, ampak če bi bila na bolj svetlem, bi bila bolj gosta. No? Ok, ja. Svetuješ pa, da jo malo poreževa. A misliš, da to narediva kar zdaj? Ja, lahko. Cimo, to je ena veja, ja. Ne? A ne? In vidiš, kje se v bistvu zaključi in kako so majhni vsi ti listi, tu ga celo ni. Ja. Jaz bi zdaj v bistvu tu kar te že kar režem. Čakaj, ne, sekundo, sam da se pripravim. Ne. V redu, A to, kar bova zdaj odrezala, to umre, ja. Ali lahko to potaknem? Ne, to bova dala v vodo. A, ok, dober, posebej ja, menim. Okay, ja, okay. Ok, jaz bi jo potem tu, nekako fajn je, da jo za listo. Čakaj, dajva sam pokazati tole tlele. Ja, tu, ne. Ok. Zdaj imava relativno dolg poganjek, ki ga bova pa spet razdelala. Še? Ja, da jih bova imela malo več. Okay, razumem. In to sva zdaj v bistvu iz tega dobila tri nove poganke. Ta del, torej v bistvu to je lahko zadnje, lahko prvi in prvi bodo zadnji. Biblično, ampak v glavnem oba dela bi lahko pognala. Torej ali ta iz te zračne korenine ali pa v bistvu ta del. Damo ga pač toliko, da je z enim listom, pa gledava, da list ni v vodi. Zato, ker list potem v vodi začne gnit. E, odkud te poso to znanje? Se pravi, sploh še nisem povedal, ti imaš drugačen ogromen in ultra hud Instagram profil. Hvala. Botanist by heart, oziroma botanik po srcu. Točno. Odkud je to prišlo? Odkud to izvira? Ja, torej v otroštvu babica je bila tist glavni motivator oziroma promotor narave in vsega zelenega okoli nas in ja, v bistvu z njo sem začel zasajati prve grede, pa steto presajal sobne rastline, pa vzgajal vijolice in to se je nekako popolnoma organsko zgodilo. A veš, da je tudi ta rastlina, v bistvu rastlina, ki me v tej pisarni najbolj spominja na mojo babico, ker je imela doma eno zelo podobno tako plezavko. Super. Ja, ker rastline, to jaz vedno pravim, rastline so tudi super darilo. Če je to darilo z neko zgodbo v zadnji, ko me včasih kdo vpraša, kaj naredim, kako začeti svojo džunglo, jaz vedno rečem, pokličite svoje babice, pokličite svoje tete, pokličite sorodnike, če ima kdo kakšno odveč, jo prineste in verjetno, če ima eno zelo lepo, vam bo takoj dal recept, kako za njo skrbeti in s tem znanjem boste šli vi naprej.
Ok, zdaj lahko recimo ja. Tole komu podarim. Ko lahko, obrudi, jaz bi v bistvu še par vej ja, odrezal, ampak... jaz sem pa, pač priznam, no malo je... Ja, skozi sem gledal... še ta del, da vam približno potem na isti pa, da je tole, pa je to v redu, tega pa mogoče postiš. Ok, aha, tega mi pa postiš, to lahko ja, držim. Ja. Da ne bo preveč hudega. Ker sej ona bo rasla naprej, ne? Zdaj res se počutim, ker največji neznalec, ampak lej, moram Seveda to vprašati. Ona bo rasla naprej, te korenine bojo v roku enega meseca pognale in to bo šlo. In ko poženejo lahko, to enostavno dam verjetno v zemljo in pičemo. Ja. Ok. Taktika opremljanja rastlin v mojem studiju je bila v bistvu zelo preprosta. Uh-huh. Iskal sem rastline, ki so nezahtevne, in zdaj gledam, kako se bo ktera obdržala, obnesla in tiste bom poskušal gojiti naprej. V redu. Torej, s to v bistvu ni nekih hudih težav. Jaz draceno, juko in te uvrščam med pol umetne rastline, ker pač to so rastline, ki res preživijo tudi v slabše osvetljenih prostorih. Uh-huh. Tu je pač lahko jo, oziroma fajn bi bilo, če bi se jo presadilo, ne, ker pač korenine so prerastle posodo. Ja, špravo. Lahko pa pač v bistvu tudi teh korenin se samo pač odrežeš stran in še nekaj časa počakaš. Pa ne, v bistvu jo bom rajši presadil v priliki. Sej pri presajanju moram sem paziti, da ne bo prevelika sprememba, ne, da jo ne posadim zdaj v nek gigantski lonec. Točno. Da je zelo dobro propusten substrat, ne, mogoče daš na spodnjo stran malo glinopora, uh-huh, a ne, da uh-huh. ne pride do stoječe vode. Uh-huh. Potem pa ja, en dobro propusten substrat z nekaj perlita in ja. Ok, deva pol te napisati recept za presajanje, pa bo šla v lekarno se presaditi v naslednji priliki. Tale. Ja, ko bo zalita, bo malce v boljšem stanju, zdaj rahlo ohlapna, ker je pač res zemlja, substrat hudo osušen. A ti lahko povem, zakaj nisem zalival? Ja, povem. Pač, če opaziš, ne, tukaj na zemlji se je pojavila kot ena bela plesen. Mm-hmm. In jaz sem malo zapaničaril in sem mislil, da je to, da je zdaj to smrt te rastline. Ja. Oziroma, nisem je hotel več zalivati, ker si rekel, ok, zdaj, če bom zalival, bo prišla plesen in pokončala jo bo. Ok, torej plesen navadno pride, ko pač zdaj iz teras prenašamo rastline v naša stanovanja. Uh-huh. Sploh, če jih imamo na nekih hodnikih, kjer je relativno nizka temperatura, govoriva uh-huh. tam okoli 10, jih zalijemo, mogoče malce preveč, a ne, in potem na zgornjem delu zemlje, substrata, lahko pride do te plesnate površine. Zdaj, če bi to bilo, to niti ni toliko velika. Ne vem, če se sploh vidi. Varianta je v bistvu zelo omiljena, to pa pač lahko z neko lopatico to odstranijo stran, a ne, ker ne zgleda, potem dobiva neko palčko, malo substrat prerahljava. Hey. Okay. Lahko ga tudi pač dodava neko novo zemljo, malo novega substrata. Uh-huh. In to je v bistvu to. Ne paničarimo. Normalno potem zalijemo nekoliko manj, kot pač bi to uh-huh. zalivala poleti. A ne? In to je to. No. Zdaj, če te bi izredno motlo, pa da se pač res pogosto pol daš gor tudi lahko glinopor, torej te uh-huh. Glinene rjave kroglice, da pač nekako zaščitijo ta predel, da bi se ta plesa nabirala. Seveda pa potem vsakič tudi preiskati, da ker glinopor v bistvu zadržuje vlago uh-huh. in potem lahko hitro pride do tega, da si rastlino preveč zalil uh-huh. in je substrat ves čas vlažen pod glinoporom in potem lahko pride do gnitja korenin. Tako da res preverjaš, da se res substrat dobro posuši in potem zaliješ. Ok, super. A pol jo lahko zdaj tudi zalijem? Lahko, seveda. Okay. Čakaj. A ne, zdaj, vedno, ko vidiš, da je res zelo suh substrat, če posodo ja. Primeš, a ne, tudi počasi zalijaš. Aha, ok. Bova mogoče na kateri od kasnejših testirala, kaj pomeni, če neko manjšo lončnico zaliješ s preveliko količino vode. Aha.
enostavno se že tu zdaj vidiš, kljub temu, da si počasi, to gre kar skozi. Mm. In ona zdaj v bistvu od tega zalivanja ni imela nič. O, oh, shit, beda. Čak ja, ampak... Ja, in to bi zdaj v bistvu bilo fajn še to. Aha, še enkrat. Ja, zdaj ta ni, deva to zdaj, se ni kaj, če je ta površina. Zdaj mi jaz to hitro zlil gor in potem nastal od spodi. Okay. Zdaj to že boljše, ne? Torej, od te vode bo dejansko zdaj nekaj vzela. Kaj se pa seveda zgodi, je pa to. Ne? Torej, v 80% ljudje premalo oziroma preveč zalijejo rastline. Uh-huh. Ker jih preveč zalijejo, pride do gnitja koreninskega sistema in rastlina odmre. Uh-huh. V drugi skrajnosti grejo pa do tega, da jo predolgo ne zalijejo. Uh-huh. Potem, ko jo pa zalijejo, jo pa zalije s preveliko količino vode. In potem, če imamo zdaj to midva noter, midva so zalila, kot si videl, prva faza je v bistvu stekla, uh-huh. padla dobesedno skozi in je to zdaj od spodi ostalo. Uh-huh. In to je pa super idealen pogoj, da v bistvu rastlina začne potem odmirati koreninski sistem zaradi stoječe vode oziroma okay. mrzlih stopal. Mrzla stopala pa veš, da nikomor ne, uh-huh. ne ustrezajo, niti rastlinam ne. Ej, veš kaj, ko sva... Ravno pri zalivanju, ja. si videl, jaz imam v teh steklenicah kar stoječo vodo. Stoječo vodo, ja, ker sem nekje prebral, da je fino zalivati rastline pač z vodo, ki stoji. A je to res ali je to en mit? Je res. Okay, dobro. V Ljubljani nasplošno torej je kar trda voda. Mhka mm-hmm. trda voda si verjetno že slišal. Kaj mm-hmm. to pomeni? To pomeni, da je pač voda, ki je trda, ima pač več noter soli, kot so magnezijeve, kalcijeve, karbonati. In to so pač soli, ki potem tudi mašijo pore rastlin in koreninskem sistemu in ne pride do takšne absorpcije, da to počasnijo določene biokemijske procese mm-hmm. potem v rastlini. Zato je super, da voda stoji se 24 ur, ne, da se te trde soli v bistvu naberejo na površini oziroma padejo v posodo, kjer pač imaš vodo, v tem primeru tvoja steklena. In potem, ko zalivamo, v bistvu zalivamo z relativno mehko vodo. Ne. Ok, da vest. Se poznaš, katera je najbolj idealna voda za rastline, no, naravno mehčana voda? Deževnica? Ja, super, yes. Bravo. Torej, deževnica, če imate možnost zalivati z deževnico, potem se tega poslužujte. Čakaj, na tvojem Instagramu sem videl, da se ti kar intenzivno tega poslužuješ. Ti prav pelješ rastline na balkon, ki dežuje. Ja, torej, ko je res tisto prijetno poletno deževje, ja. Jaz takrat postavim sploh te večje, ne, ker to tudi ščisti prah iz rastlin. Ne. Okay. In je en tak... zanimiv postopek, no, ki pa zelo blagodejno. Mislim, to moraš res doživeti. Verjamem, da se komu to zdi čudno, ampak ko vidiš rastline, ki jih je zalil dež sobne, so pač res prerojene. No. Hudo. Če sva glih pri tvojem Instagramu, evo, priznam, jaz sem pilejo vzel, poiskal zaradi tvojega Instagrama. Veseli. Sam, kad vidiš pa, ni čist taka, kad na tvojem Instagramu. No. Ja, ha, vidiš, gledaj, list je kar odpadil. Ojoj, čakaj, tole bom šel od stranu. Evo, zdaj pa pogleva pilejo. Ja, torej bila je pred kratkim zalita. Ja, res je. Ampak je bilo prej obdobje, ko pa dlje časa ni bila zalita. Tako občutek imam, kada si en vedeževalec za rastline ali pa kada ji bereš iz dlani. Je res. Pač, ja, moram priznati, jaz sem bil zdaj kakšen mesec odsoten na dopustu in sem pozabil zadolžiti nekoga, ki bi skrbel za vse rastline, tako da so mal ostale brez vode. Mm-hmm. No, zdaj pa, ker sem prišel nazaj, pa poskušam to nadoknaditi. Ja. Vidiš, da so v bistvu čisto mlahavi ja? Listi, torej pač hudo se je borila. Zdaj jaz mislim, da bo še katerega od teh odvrgla. Mm-hmm. Pač ja, bila je izpostavljena stresu, torej ni bila predolgo ne zalita, zdaj je bila zalita, torej po tem nekem obdobju lahko mogoče res malo bolj močno zaliješ, uh-huh. ampak seveda paziš, da ta prva, druga, tretja faza vode, da greš skozi uh-huh. in da je res celoten substrat prepojen, hkrati pa, da ne stoji v stoječi vodi. Uh-huh. In zdaj jaz mislim, da ob dovolj svetlobe, torej
Pileje imajo strašno rade jutranje sonce, idealno je vzhodno, severovzhodna lega. Pol je lahko peljem na sprehod po Tivoliju zjutraj. Ja, zdaj bo premalo. Je premrzlo, ampak okay, ja, okay. V poletnem času definitivno ima rada sonce. No. Okay. Greva naprej. Ja, deva pogledati zdaj tole. Taj pa kar. Juko. Ja. Malo se maje. To je tudi ena izmed rastlin, na katero sem bolj ponosen, predvsem zato, ker je res trpežna. No. Ja. Ti bi spet rekel, da je to plastična rastlina. Pol plastična rečva, da se nekje srečo na pol boti. V redu stanju je. Zelo suh substrat, ob priliki je fajn, da jo zaliješ. Ampak, a ni, veš kaj, jaz prav to rastlino imam prav čutek, da jo moram malo mučiti, kada bi morala biti ful suha. Ja. Okay, okay. Seveda, v osnovi vedno izhaja iz tega, da rastline imajo rade manj ljubezni kot preveč. S tem misliva na vodo. Torej, okay, vedno manj kot preveč. Lahko prevetriš sam substrat. Ej, substrat, to misliš zemlja. To mislim zemljo, substrat? Ja. Substrat se pač v tem žargonu bolj uporablja. Zdaj so različni substrati, načeloma je pač zelo preprosto, torej substrati so mal šote, potem so perlitni deli, potem je tu razno razna kokosova vlakna. Vsako od teh ima pa pač neko funkcijo, ne? Ker v bistvu substrat oziroma zemlja je v osnovi za to, da daje stabilnost, torej koreninskemu sistemu in da sama rastlina stoji. Ne? Čeprav bi lahko bila samo v nekem glinopornem in bi v bistvu imela to hidroponično atmosfero, kjer je brez zemlje. Ampak mogoče to za enkrat drugič. Stan je torej v redu, tu ima nekaj teh suhih listov, ki jih pač lahko brez problema odrežeš. Torej, to pač te juke, te palme, a ne, rade potem postanejo konice listov rjave, sploh po zimi. To je pač posledica premalo vlažnega zraka, zato v bistvu to lahko se temu zogneš tako, da pač vsake to, ki jo res malo povlažiš, in daš mogoče kakšno mlačno prho, neseš celo pod tuš in jo oprhaš res z mlačno vodo, pa tako, da potem lepo voda od teče. Zdaj, ta del je zelo, zelo gost. Jaz predlagam pa, da se mogoče malo igraš tudi z razvojem in razmnoževanjem, ne? Ker jaz vedno pravim, da botaniki pač doseže neko notranje zadovoljstvo s tem, ko ne samo, da uspe ustvariti atmosfero, ki rastlini kot taki pač dobro dene, ampak ko si sposoben tudi rastlino razmnožiti in dati razvoj, da gre razvoj rastline v bistvu naprej. Tako da jaz bi predlagal, da tle odreževa, ker tle, če vidiš, je ful novih pogankov. Tu bojo spet novi in bi jaz tega odrezal, tega zgornjega, ga bi dala potem v vodo. In boš imel novo rastlino, ki jo boš lahko... Takole. Ki jo boš lahko... Ha, kar odrezal boš eno celo to. Joj, to ni dobro za moje živce. Čakaj, okej, okay, razumem. Zaupaj mi. Ja, zaupam ti. Ja, res sem naredil. Okej. Okay. A ne, ker zdaj boš videl, torej tu sta dva poganka in to bo čez 2-3 mesece, v bistvu niti ne boš opazil, da je ta rastlina imela še ta dodaten poganek. Te liste zdaj na spodnji strani malo odstraniva, jih odreževa. In dobiš kozarec. Aha. In bova dala to, ta vrh juke v torej posodo z vodo. Zdaj to vodo nekje na 3-4 dni, torej polovico te vode odlij in daj nove mlačne stoječe dodaj. Da pač preprečiš gnojenje, gnitje. Lahko mogoče tudi daš za preprečitev gnitja kakšno kocko oglja. Okay. Torej oglje veže, ne čistoče. In potem bo to, rečeva, v dobrem mesecu pa pol, v bistvu začela poganjati prve bele nitkaste korenine. In potem bo primerna za
Okay, super. Ali dodate super. Kot tretji ali pa pač v bistvu nova. The best, wow, nisem pričakoval, da bom, jaz sem mislil, da boš prišel porihtati rasline, ki so, ne pa da bom zemljal, le, že tle imam pet novih, pa ta bo že nova, in super. Začne se v bistvu ustvarja džungla in ja, dobrodošel. Kdo? Tole verjetno enako, dam jo nekam klubu. Na svetlobo. Točno. Se predvidevam, da je na vrsti tale praprot. Tako, tako. Veš kaj, evo, to je pa, kako prepoznaš začetnika. Mm-hmm. Jaz vsako rastlino... Da še vedno puščaš. Tako, ker si mislim, tukaj gor ful pomembno piše, kolikrat moram zalivati in pač vse te stvari, ampak... No in glede na to, da sta dve kapljici, torej koliko moraš zalivati? Ja, jaz to interpretiram kot enkrat na teden. Aha, ok. Ne vem, ne vem. V redu, jaz tudi na začetku sem si te, kako bi temu rekel, lističe. Navodila, ali kaj? Navodila za uporabo, predvsem zaradi men. Uh-huh. Zbiral, pa datume pisal, uh-huh. Dorani, da smo neko evidenco, kaj se z rastlino v bistvu dogaja. In koliko časa že imam in tako, ja, potem, ko jih imaš pač enkrat tok, pa pač uh-huh. To hitro odvrže stran. Torej, ta praprot ni bila dolgo nezalita, bi rekel. Ja. Uh-huh, v bistvu že kar odstopa od lonca. Lonc načeloma deluje primerne velikosti. Zdaj, če bi imela eno kat, uh-huh. Bi to zelo lepo potunkala v vodo in jo pustila tam eni dve urci, da se res substrat dobro z vodo uh-huh. Napije, bi ga potem dala ven in odcedila. Ker v osnovi bi bilo to najboljše, veš. Okay. Torej namakati rastline, ampak zdaj, če jih imaš enkrat to, kot jih imam jaz, pač to mission impossible, oziroma bi jaz lahko cel dan namakal rastline, tako jih pa pač zalivamo. Zakaj namakanje? Zato, ker potem, ko jo ti dobiš ven iz kadi ali mm-hmm. neke posode, začne ta voda odtekati, ne, in preprečiš stoječo vodo spet. Okay, okay. Kaj pa se ti zdi, da je sicer tako najbolj pomembna stvar, ko govoriš o skrbi za rastlino, kaj, a je to, ne vem, poznavanje kemije, a je to poznavanje biologije? Kaj je tista stvar, ki te naredi dobrega, recimo, botanika? Ja, torej, iz moje perspektive definitivno opazovanje. Okay. Torej, opazovanje je ključ do uspeha, ne? Da si ti pač z njimi živiš, vsak dan si v navezi, takšni uh-huh. ali drugačni, ne? In potem ti, ko vidiš, da začnejo listi rjaveti, rastlina je mlahava, odpadajo listi, takoj odreagiraš. Okay, da to pač ne rečeš, ok, pač to je narava, ne? Mm. Ampak da začneš detektirati, kaj je dejansko s to rastlino narobe in potem razvijaš to naprej. Aha, torej moram jo prestaviti, aha, preveč sem jo zalil, aha, premal sem jo zalil, mm. aha, napadla je plesen, aha, kapar mm-hmm. je prisoten. Skratka, da ko vidiš, da odreagiraš in spremeniš nekaj, ker očitno nekaj ni bilo v redu, da ja. Rastlina propada. Ali pa delam zelo dobro, kajti moja rastlina je trikrat večja, kot je bila po pol leta nazaj. Ja, to se ponovati meni zgodi, ko dam svoje rastline v varstvo babici tako, ko so jo prej omenila. Evo, jaz si grem na dopust, recimo pred dvemi leti sva šla z Leno na dopust, njej sva pustila rastline za mesec in pol, ko sva prišla nazaj, so bile trikrat večje. Zdaj, ona tudi govori z njimi, pa jih skozi pregleduje, pa gleda. Tako da mogoče zdaj štekam, kaj je njena skrivnost, bolj kot pa, ok, seveda znanje, ki ga ima, tudi ta konstantna pozornost. Ja. Deva, torej, temu sva predpisala kat. Dobil torej, bo... zalito tudi občasno rosenje, praproti, mm-hmm. torej izvirajo iz teh nižjih predelov tropskih mm-hmm. gozdov, ne? Torej nimajo zdaj na pretek svetlobe. Bog ne daj neposrednega sonca, mm-hmm. ne, ker jo bo mm-hmm. užgalo v trenutku. Torej, dost vlažna atmosfera, ne pretoplo, bog ne daj blizu kakšnega grelnega mm-hmm. telesa. In to okay, je super. Ker pa si glih govoril o pozornosti pa o zaznavanju stvari, ki so narobe, je zdaj pa še zadnji, največji, moj najtrši oreh, ki ga imam. Mm-hmm. To je pa, evo, tale palma, katere sem že kupil, kot vidiš, uhum. Nasledstvo, ker sem mislil, da se bova mogla posloviti. Ok. Ampak ja, deva, me prav zanima, no? kaj misliš, kaj praviš. Takole. Ja, torej,
Moje mnenje je, da nekje po enem letu rastline pokažejo, začnejo zrcaliti okolje, v katerem so. Okay. Zdaj, ta studio tvoj nima na pretek svetlobe, torej eno okno, in jaz bi rekel, da je ta rastlina najdlje v tem prostoru. Res je, imaš prav. In da je pokazala, kako se lahko v tem prostoru razvije oziroma ne razvije. Aha, torej, v bistvu ni glih nekega blaznega upanja za njo, oziroma mogoče to okolje ni najboljše. Zdaj, če sva zelo hira, mislim, hira vegetira, ne bo, po moji presoji, ne bo kar odmrla. Kaj bi lahko torej, jo prestavil na bolj svetlo mesto, jo zalijeva, mogoče dodava gnojilo in potem vidiš, kako bo odreagirala. Okay, okay. Ampak seveda osnova je torej svetloba, fotosinteza, torej, da se nekako torej, energija torej svetlobna spremeni oziroma pretvori v kemično in potem rastlina kot taka raste. In tu je pa pač ja. Torej ni dovolj svetlobe, potem jo imaš še od okna. Najdlje v bistvu in je to pač neko realno stanje zdaj. A je tudi, se pravi, je tudi razdalja od okna pomembna? Ker jaz sem recimo mislil tle, aha, tukaj je okno, ne? Ja. In zdaj vse, kar je tle, dobi svetlobo. A je tudi razdalja pomembna na količino ja, svetlobe? Ja, seveda, vedno moraš torej, se postaviti biti rastlina, okay. A ne? Zdaj, če sva ta juka. Okay, ja. In rastlina, ko govorimo o svetlobi, govorimo o videnju rastline neba. Ok, razumem. In takrat govorimo torej, v stiku z svetlobo oziroma govorimo potem o tem, a gre za posredno oziroma neposredno sonce. Ampak to je, bi mogla biti osnova. Torej, rastlina bi vedno mogla videti nebo. Štekam. No, pa to je tudi za ljudi velik faktor. Tudi meni svetloba v stanovanju veliko pomeni. Ne gre samo zdaj za rastline. Definitivno. Boljš se počutiš. Ja. Mislim, jaz moram reči, da moje stanovanje je južno orientirano. Ne? Torej nekje od 10 pa do 8 zvečer v poletnih mesecih. In name, moram reči, da izredno vpliva na moje rastline. Pa tudi. Južna orientacija je, se pravi, najbolj za rastline. Ja, ja. Ok, kaj pa svetuješ za to palmo? V bistvu... Torej, to, kar sem rekel, lahko jo se presadi, malo stušira, malo čisti prah iz listov in pa doda gnojilo, ki bo mogoče malo okrepilo koreninski sistem. In, okay. Ja. In pol vsekakor pa jo prestavi v nekoliko bliže. Super, super. Ja, the best. Lej, vse sva obdelala, čez vse rastline sva šla, ampak zdaj pa no, ker sva šla čez vse te rastline, pa sem mogoče spet dobil malo več samozavesti, ker ja, malo me je bilo strah, malo sem mislil, da bo vse propadlo. Ne. Pa mogoče je tudi ta neka panika v meni, tako kot si rekel, jaz pa sem na trenutke zelo pozoren, pa opazujem vse rastline, pa se pa nekaj zgodi, pa ne vem kako odreagirati, pa odreagiram potem preveč. Potem greš na dopust in malo pozabiš. Pol grem na dopust, ja, oprostite rastline, šel sem na dopust. Ja, definitivno, torej opazovati, ne delati prevelike panike, ne? Ja. Torej v zimskem času, ko rastline dobijo manj svetlobe, se začnejo pojavljati torej porjaveli listi, odpadanje listov. To je v bistvu relativno normalen in naraven postopek, ne? Vsekakor pa pač tu opazovati in ne pretirano zdaj odreagirati. Ne more se rastlina isto odzivati decembra, januarja, kot se julija oziroma junija. Ker pač tu gre za popolnoma različno dolžino dneva, dolžino osončenosti in je to pač nek mirovalni proces, torej skozi zimo tudi gnojimo, ne? Načeloma to, ki je pač zdaj malo osiromašena, ji dodava, da jo nekako okrepiva. V splošnem pa v zimskem času ne gnojimo rastlin, ker pač grejo na neko mirovanje in v tem času jih nekako pustimo na miro, jih zalivamo, manj zalivamo. Ne? Se vsekakor pa ždimo nad njimi, da jih mogoče ne bi napadlo kak kapr ali volnata, uši in tako naprej. Ok, super.
Jaz sem ti neizmerno hvaležen za ta obisk, moje rastline pa verjem, so še toliko bolj hvaležne. Hvala za povabilo, z veseljem in ja, upoštevaj te napotke in če se vidiva čez eno leto, verjamem, da boš upošteval moje napotke in da bo situacija dobra. Bom, bom, bom. Tle bo vse te potaknice, ki smo naredila, pa tole palmo, ki smo jo razmnožila, jaz obljubim, da bom dal vse od sebe, da bo evo, ta studio še bolj zelen. Super, me veseli.